Веселі музиканти, веселі музиканти, принеси нам веселі січі радості на свет. Веселі музиканти, веселі музиканти, забризка і забой мощно на нас. Веселі музиканти, веселі музиканти, широко нам розстигни, широко нам розстигни, широко нам розстигни злати міг. Spit sam sam o posteli, ki hladna je. Vsak noti se spominja na teme. Misel, da si šla, pa v meni strah je prebudila. Kaj narobe storil sem, da si me postila. Drugo dekle mi pravi, da iskreno ljubi me. Moje srce pa le tebe si želi. Rad bi pozabil vse dekle, z Bogom dekle, zadnjič bom jokal nocoj, zadnjič bom jokal za tabor. S drugo staj sričem bom ustvaril z njo si dom, zadnjič bom jokal nocoj, zadnjič bom jokal za tabor. Se tvoje čuti zdaj drug. Drugo staj sričen bom, ustvaril z njo si dom. Srečen sem, saj je edini moj zaklad. Ljubiva se in v srci je pomlad. Ako se srečava, takrat obstane moj korak. Saj to si ti, dekle, imel sem te rad. Z Bogom, dekle, zadnjič bom jo nocoj, zadnjič bom jokal za tabor. S drugo saj sričen bom, ustvaril z njo si dom. Zadnjič bom jokal nocoj, zadnjič bom jokal za tabor. Se tvoje besede in sladek poljub naj začuti zdaj drug. Se tvoje besede in sladek voljo naj začuti zdaj drug. Pev, to je revijalni del naše današnje oddaje, v moji družbi že pa ansambel Glas. Dobro večer. Dobro večer. Rok je z nami, Tonček je z nami, pa še dva, ki sta si ful podobna, ne? Tako je. Kako to? To sta brata dvojčka, Anže in Žiga. Živjo, kako je bilo noter trebuščko? Zdaj, jaz sicer imam sem enega, hvala Bogu. Kako sta se pa vidva pol zmenila, ne? Kako? Ste kaj povedala, kako ste se počutila v trebuščku? Prav to, da noter je bilo lušče, pa ste se pa kar zmenila. Jaz grem 5 minut prej ven. Aha, eden pa 5 minut kasnej. Tako, tako. Igra kdo kaj?
če na hitro povzamemo? V bistvu igra en kitaro, drugače pa tudi igra ta klarinet pa trobento. Odlično. Tudi vi ste bili pred kratkim na festivalu, odlično. Kako je bilo zdaj, če primerjamo festivalski oder, pa oder danes tukaj le uživo v Veselem muzikantu? Res je, predstavili smo se na Urberku, bilo je odlično, vzdušje fenomenalno, tudi tukaj je super, tako da se imamo fajn. Zdaj še pa vaš pozdrav gledalkam in gledalcem. Na kakšen način jih bi vi še prepričali, da bodo za vas oddali še kakšen glas za ansambel glas? Bomo samo takole rekli, ansambel glas danes pojen igra za vas pod zaporedno številko 2. Tako, slišali ste. Mi pa nadaljujemo z dobro odlično glasbo priznanega ansambla. Ansambel Napev je z nami, ki mu z veseljem predajam glasbeno besedo. Vsakič, ko pogledam tam, mi nagajivo ti nasmihaš se in hudički v tvojih očih žarijo ven, kot sladek si griha. Sumim, da, ko griš na plis, se rada znaš, da bi med parti vmes, da spet za me v ničem bota, ker drugi igram, igram. Reci mi, da moja si, reci mi, reci mi, reci mi, da si v svice ti. Reci, reci, tiho, reci mi. Reci zdaj, reci čisto vsakič mi. Reci mi, da moja si, reci mi, reci mi, reci mi, da si v svice ti. Reci, reci, tiho, reci mi. Reci zdaj, reci čisto vsakič mi. Je jutro si k meni prišla, s očmi si nižno me pogledala in trenutku pozabil sem vse, kar prejšnji dan zgodilo se je. Sumim, da ko priš na plis, se rada znaš, da bi me tvati vmes, da spet za me v ničem poda, ker drugi igram, igram. Reci mi, da moja si, reci mi, reci mi, reci mi, da si v svice ti. Reci, reci, tiho, reci mi. Reci zdaj, reci čisto vsakič mi. Reci mi, da moja si, reci mi, reci mi, reci mi, da si v svice ti. Reci, reci, tiho, reci mi. Reci zdaj, reci čisto vsakič mi. Reci mi, da moja si, reci mi, reci mi, reci mi, da si v svicem ti. Reci, reci, tiho, reci mi. Reci zdaj, reci čisto vsakič mi. Ja, tako lep pozdrav seveda tudi v našem imenu. V imenu ansambla Napev, takole samimi imenitnimi glasbeni gosti, skratka danes pravi muzikanti v tele družbi, navijamo za tiste ta prave, seveda za zmagovalce, takole drži ansambl Napev pesti. Srečna si, zakaj si šla na pot, ki vodi le k temi, če ravno da ves čas vedela si. Ljubil sem te, bolj kot se na svetu. Vrnila se, ostani tam.
nekje. Kličeš me, rada bi vrnila se. Ostani tam, tam daleč nekje. Hočla si brez besed, hotila si druga. Šla si mimo mene, kot ambeli. Klical sem te, bilo je vse zama. Šla si kakor veter od mene stran. Ljubil sem te, bolj kot se na svetu. Češ me, rada bi vrnila se. Ostani tam, tam daleč nekje. Ostani tam, tam glas, skladba, ansambla na pev, ki jo je napisal Fran Šegovc in fantje so osvojili tretje mesto na Vurberku. Kako je bilo poslušati zdaj tale ansambl, ansambl Poklon, dobro večer, tudi vi. Dobro večer. Tako razigrani ste skupaj vi, tako, ne, ja. Sploh ne, neke valove ste delali, pa peli ste skupaj. Smo, mladi po srcu. Ste mladi po srcu, prihajate od kod? To je pa zdaj težko. Težko, da slišim. Trbovlje, Sevnica, Celje, pa moja malenkost Griže. Aha, Radeče, kaj pa oni no, gospod na koncu? Celje. Celje. Aha, pot do Maribora ni bila težka, kaj pa pot na oder, pa vaši občutki? Vsi so vas gledali, domači, prijatelji, kako? Je težko igrati v živo, sploh pa v živo danes, ko smo odkole. Zbirate glasove, more biti ste danes zmagovalci, kako? Vaši občutki, prve besede, ko ste prišli z odra? Šte? Dejti. Pa dejti, no. Ja, okay. Dejte se zmeti. No, je ena izkušnja taka posebna, ne? Nismo glih navajen še toliko tega. Ampak je bilo, mečken treme je bilo, smo jo premagali, upam, da smo v redu odpeli, zašpilali. Je pa tlele bolj lušten, no. Je pa bolj lušten. Mm-hmm. Zdaj še vaš pozdrav, ne, za gledalke in gledalce. Kam naj torej odajo svoj glas? Ja, najprej zahvala za vse prijete glasove in za še v bodoče in kje? Mi smo na trojki. Res je na trojki, ampak mi se selimo zopet na naš glasbeni oder. Še eni imenitni gosti danes nastopajo med nami. V živo bodo zaigrali Vagabundi, ki jim z veseljem predajamo tudi tokrat. Glasbeno besedo, Vagabundi! Ka je okroga ples, sadov zamejo za res. Tu počitka ni, vas se svet vrti. Prvi lebe se drži, drugi v desno se vrti. Vsak po svoje pač, polki pomori.
zavrti. Komaj fant jo še lovi, ko pa daje ta, se kar diga prav. Pa še naša mamica, z očkom na okropil ja, ko bi nosil vrat. Vrsti dan še vesel, se v misli dan za dnem, bo sedem dni vrtel. Dor danes pisat grem, bo življenju dal roko, žal ni dar za to. Tudi Vagabundo, naša sobica glasbena je zelo zgovorna in jaz sem prepričana, da se mladi fantje in dekle obetajo dobrih, lepih, čim bolj številčnih glasov in seveda med tem časom, ko vi glasujete, vas mi pridno zabavamo z odlično slovensko narodno zabavno glasbo, kar nekaj ensamblov smo danes povabili v našo družbo, ki nam bodo še naprej godli in nas razveseljevali. Zagotovo boste našli kakšnega svojega, kakšno svojo pesem, ki jo še posebej radi slišite in kot ste že slišali, tudi naši ansambli, gostujoči danes, vas bodo pozdravili in prav radovedna sem, kaj bodo povedali Vagabundi. Najprej v naslednji skladbi, potem pa tudi besedno. Dejmo, Vagabundi! Ko ptice sonce je še budilo, moj pluk obrača je že zemljo, na drobno zrnje, v dežju pomladnem, razsuto bo kot rumeno zlato. Kako lepo je v večernem mraku, ko se poslavlja pomladni dan, čez polje veter prinaša von trav, ki bom zajel ga v srci in v dlan. Tu sem in zavedno bom tu ostal, preveč je meni sonca, bregov in pol. Sreča meni Boža zvečer srci, ki dobri sem zemlji ga dal. Mraku, ko se poslavlja pomladni dan, čez polje veter prinaša von trav, ki bom zajel ga v srci in v dlan. Tu sem zavedno bom tu ostal, še vedno bodo
vodil mrazne globoke plu. Ko bom ven struden nekoč obstal, prijel za moj starejši volnu. Truden nekoč obstal, prijel zan moj starejši volnu. Hvala lepa in en lep dober večer tudi iz strani Vagabundov. Lepo je, da še imamo kakšno narodno zabavno oddajo, lepo je, da še ansambli se lahko kje predstavimo in hvaležni smo predvsem vsem gledalcem, ki spremljate to oddajo, ki nas imate radi, ne Vagabunde, ampak vse tiste ansamble, ki se še ukvarjajo z narodno zabavno glasbo. Sicer pa Vagabundi smo znani po tem, da radi hodimo naokrog, da radi potujemo, da radi vandramo in vse posod smo iskali tisto ta pravo zdravilo za vse te gobe in težave. Nismo ga našli ne na Kitajskem, ne v Avstraliji, niti v Ameriki, Kanadi, kaj šele v Evropi, ampak ne boste verili, našli smo ga doma. In o tem govori naša naslednja skladba. Kadar me v trebuhu zvije, kadar zob me zaboli, bolj še ne poznam, ar sniješ, nočke spije tri. Kakor vica, piste gravca, popri in košice mi, ampak ta lepona flasa boljša je kot ti. Za vsako težavo najboljši je smeh, najboljše zdravilo pogum je v ljudi. Zato priporočam o pravih zobih, spoštujte življenje in pa smeh. Ljubezen vabi me zapilje v rožice, dan na dan sem dobre volje, hočke sebi se. Doktor Pipca, vi ste glavca, popri in košic ste mi, ampak ta lepona flašca boljša je kot vi. Za vsako težavo najboljši je smih, najboljše zdravilo pogum je v ljudi. Zato priporočam o zdravih zobih, spoštujte življenje in pa smih. Te so same medicine boljše ni, sadjevček ko zlize vame smih mi lepša dni. Doktor Pipca, vi ste glavca, popri in košic ste mi, ampak ta lepona flasa boljša je kot vi. Za vsako težavo najboljši je smih, najboljše zdravilo pogum je v ljudi. Zato priporočam o zdravih zobih, spoštujte življenje in pa smih. Zdravih zobih, spoštujte življenje in pa smih. Ansamblu Vagabundi, upam, da ste upoštevali navodila. Oben san, vi ste poslušali tole priporočilo Vagabundov. Tadej, smo poslušali. Ste hitro imena vseh, da jih spoznamo še. Moja malenkost, Nejc, brata Ižek, po domače, drugače pa Matej. Kako ste se zmenili zdaj, kdo bo imel črno srajco, kdo zeleno? Ste žrebali ali tako? Pa to se zmenimo prej. Vedno nosimo zraven obe. Pol pa se zmenimo. A bomo mešani ali bomo... Ne, doma smo liste vlekli. Sicer imate pa v našem tekmovalnem delu najbolj zanimivo ime, ne? Vsi smo že nekako razbrali, da ste kontra, ne? Nas ne bo. Zakaj? To je pa zaskrbljujoče za naročnike
veselic, porok in vseh tistih zabav. V bistvu ni zaskrbljujoče, ker v bistvu večina si sploh ponovače povedano ne pride gor, kaj to pomeni. Aha, ne pride gor. Zdaj smo slišali malo koroške. Aha. Ja, ste vsi korošci? Seveda. Seveda. Po boste po koroško zdaj povedal, je, kak rečete, gledalkam in gledalcem, da naj le glasujejo za vas, da boste le zmagali, ne? Kako? Tako, glasujte za nas, na zaporedno številko 4. Slišali ste zgovorne korošce, vam spoštovane gledalke in gledalci, pa zdaj zopet ponujemo kolaž tekmovalnih ansamblov, da boste še bolj prepričani, komu boste lahko oddali še v zadnjih trenutkih svoje glasove, sicer pa se takoj po oglasih Veseli muzikant vrne nazaj. Je fantovski večer, prijatelji v gostilni zbrani smo, privoščimo si vsak en pir in kakšno modro rečemo. No, co je fantovski večer, pomembno je, da vsak si duška da, če vroča kri in kak špetir, sta kar takoj pozabljena. Bila si najlepša nevista, kar sem jih videl kdaj. Pri 20-ih rosnih pomladih tvoj je bil svit kot raj. Zdaj samo posidaš in gledaš tiho v sočne dni. Ob njem si kot roža, ki jo pušava suši. Več me strah spomin bo gledil, čas se boj ga bo vzel. Ko me davno več ne bo, pismi moje naj bojo, to želi srce, si muzikantovo. Čas se druga, nič mi ni, le verjemi, nič mi ni. Sedil na sivi skali, korake štev proti v srcu kres. Danes spit na obali, v oči mi pada ta tvoj vroči ples. A več ne bom sedel na sivi skali, za plesa bom s teboj, zdaj gre za res. Bosa sva v pisku se obila, morje šumilo je, nama bilo pesem le. Ritem sva valovom preuzila in vroče v plesu zavrtila se. Oj, salušno je, dekle, take daleč ni.